stara je na tisoče let, uporabljajo v cirkusu, pa tudi kaskaderji v filmih. To je akrobatika. Beseda v grščini pomeni hoditi po prstih, včeraj pa so se na osnovni šoli Dobrova osnovnošolci in srednješolci pomerili na državnem tekmovanju v tej športni disciplini. Poglejmo, kako je bilo. Natančno izpeljani akrobatski gibi in velika mera poguma. Na tekmovanju okoli 150 fantov in deklet pokaže vse, kar znajo. Medtem, ko nekateri že tekmujejo, se drugi še ogrevajo. Mišice moraš imeti ful ogrete, da slučajno ti kakšna mišica se ne nategne ali pa poč. Ja, pa za poškodbe tako, da lahko si na treningu že večkrat kaj narediš, kak gležen zviješ, lahko je potem do kak hujših poškodb, zlom noge, roke ali pa še kaj pač. Akrobatika je disciplina gimnastike, pri kateri tekmovalci na akrobatski stezi izvajajo različne skoke, prevale, premete. Treba imeti malo poguma, ne, za take trike. Moraš biti tudi dost gibčen, pa dost moči moraš imeti, ne smeš biti lihto klesen. Prvo moraš dosti vaditi, v glavi premljati vse, kar ti ne leži v redu. In pričakovanja? Mi bo šlo najboljš pri premetu naprej. Solite za nazaj, premet za nazaj lahko, solite za naprej, pa mogoče malo težje z tega, ko bom kako skok naprej naredil. Sodniki natančno opazujejo vsak nastop in ga ocenijo glede na to, kako težke prvine so tekmovalci uporabili. Pri akrobatskih skokih se ocenjuje, da je akrobatski element čim višji, jasen položaj telesa, skrčeno, sklonjeno, stegnjeno, zraven pa še estetska drža, to pomeni ravna kolena, stopala, komolce in tako dalje. In dali so vse od sebe, le najboljši pa so dobili tudi pokale.